V novi Oni Plus vas čaka pogovor s kirurgom-onkologom Erikom Brecljem, ki pove... Žal mi je za Slovenijo, ko gledamo vse te zmazke v parlamentu. Novinarka Erika Žnidršič o grožnjah, ki ne pojenjajo. Grozil mi je, da me bo zaklal. Jan Plestenjak pravi. Nobenemu medvedu riba ne pade v usta. In pisateljica Brina Svit o zakonu. Mož me nikoli ni hotel vso zase.